Cvetna nedelja, v Istri imenovana na krasu pa oljčnica, je zadnja nedelja pred Veliko nočjo. Cerkev se na ta dan spominja Jezusovega prihoda v Jeruzalem nekaj dni pred smrtjo. To je nedelja, ko krščanski verniki blagoslavljajo v šope ali butare povezano pomladansko zelenje ali oljčne veje, kar je razširjeno po vsej Evropi že od 9. stoletja naprej. Za praznik so ljudje lomili oljčne veje in palmove veje ter jih poslali kot preprogo pred Kristusom, ko je ta na oslu prijahal v Jeruzalem in tu doživel navdušen sprejem. Cvetnonedeljska butara je narejena iz mačic, oljke, brinja, bršljana, leske, drena in 7 ali 9 šip povezanih v šop, ki ga ponekod okrasijo z jabolki, pomarančami, pecivom in trakovi. Blagoslovljene vejice so včasih zatikali za razpelo, sveto podobo ali nad tram, da bi hišo varovalo pred strelom in požari. Zelenje so dali živini, iz šibja so delali križce in jih zatikali za njivo in hlevska vrata, zažigali pa so jih takrat, ko se je bližala huda ura. Ta žegnani les, kakor so imenovali blagoslovljene oljčne veje in drugo zelenje, ima po posameznih slovenskih pokrajinah različna imena. V Prekmurju je presnec, na Štajerskem vejnik, pušelj ali butara, na Koroškem snop ali prantelj, na Gorenjskem beganica, na Dolenjskem leseni žegen, v Beli krajini drenek ali moški žegen, ponekod na Notranjskem močerat. Na Goriškem, Vipavskem, po Krasu in v Istri so k blagoslovu v cerkev nosili oljčne veje ali snop vej, imenovan fašina. Cvetna nedelja je torej uvod v veliki teden. Pri svetih mašah se bere daljše poročilo o Jezusovem trpljenju, tako imenovani pasijon. Branje pasijona poročil 4 evangelistov o Jezusovem trpljenju je v času, ko ljudje še niso znali brati, pisati, rodilo pasijonske igre, dramatične prikaze Jezusovega trpljenja. Pravijo jim tudi procesije, ker so predstave potekale v sprevodu. Pri nas je najbolj znan škofjeloški pasijon, ki so ga pripravili kapucini leta 1721. Besedilo, ki ga je po nemški predlogi priredil Romuald Marušič, je prvo ohranjeno dramsko besedilo v slovenščini. Izkoristite cvetni teden za izdelavo butaric z vašo družino. Naj bo to prijetno doživetje, ki nas popelje v pomlad.